Intimno, ekskluzivno. Po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovani gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami psiholog in finančni gospod Blaž Vodopivec. Zdravljen, gospod Vodopivec. Pozdravljen. Zdaj, podpisali smo vas psiholog, finančnik, kolumnist. Ne? Je to v redu? Drži. To je v redu, drži. No, zdaj, ampak to zadnje kolumniste je jasno vsakomu. Ne? Ampak zdaj mi pa povedete, kako to, da ste hkrati finančni in hkrati psiholog. Ja, psiholog mislim, da nisem več že kakšnih 20 let, odkar sem v financah. Je pa res, da sem po izobrazbi v bistvu diplomirani psiholog, celo doktor psihologije. Nekoč v mladih idealističnih letih se mi zdela ta področja blazno zanimiva. Ne? A se bo želeli ste postati in biti psiholog? Ma jaz sem pravzaprav, nisem nikoli posebej želel biti psiholog. Mene je zanimalo vedeti vse, ne? Vedeti o velikih skrivnostih. In takrat sem pisal filozofijo in psihologijo. Potem je bila tista filozofija na Ljubljanski filozofski fakulteti bistveno preveč marksistična še v tistem prejšnjem režimu. Tako da sem tisti del spustil. Ne? Sem poslušal ene par profesorjev, ki so bili takrat zvezde, ne? Ki so bili izraziti ne-marksisti, ki so danes najbolj hardcore marksisti. Ne? Recimo to je kdo na Žižek, Močnik, Dolar. Ne? Aha. So bili čist neka druga scena, ki so takrat prevetrili tisto okostenelo filozofijo. Tako da To je bilo v katerih let? Kaj, to so bilo 80. To je bilo 80, ko so oni takrat prinesli v Slovenijo strukturalizem, lakanostvo, filozofijo naravnega jezika in te zadeve, ki so bile nekaj absolutno novega. To je po mojem in tak, kaj stadi za nekoga, kako so te gospodje izredno inteligentni, ki so jih takrat izredno ceno postali vseh nekih hardcore marksisti danes. Ne? A zdaj, če se ostajajo za hip, no? Ja. Na teh treh primerih, ne, sajki ja. Močnik, Žižek, tretji pa gospod Mladen Dolar. Mladen Dolar. Ampak kaj se vi date, ko bi rekel, v isti paket, lahko govoriva o vseh treh, ne? Ne, nikakor ne dajem. Ne more. V isti, to so tri persone, vsaka razumem, zase. Razumem, ampak recimo zdaj z vidika, kako bi rekel, te preobrazbe, ne? Ja, to neko pot pa jim je skupna. Ne? No, ampak recimo, kako bi, zakaj mislite, je prišlo do te preobrazbe ne, pri njih treh? Ne bi uposoditi, res. Ja, pa kaj sem imati neko svoje mnenje, izjemno ne? Ceno takrat, izjemno ceno zdaj in mi jasno. Jaz, če poznate, oni Churchillov izrek, ne? Vsak ki ni socialist do 30. leta, nima srca, ne? Vsak, ki je socialist po 30. letu, nima možganov, ne? Te gospodje definitivno imajo možganov na kupe, kako so oni prišli do marksizma in ostali pri marksizmu, to je nerazložljiva uganka za nas. Ampak razmišljate o tem, ne? Niti ne razmišljam. Veste, tako kot Freud rekel, ženske ne moreš razumeti, tega tudi ne moreš razumeti. Ne? Aha, to se podali ste na stran, tako kot je. Ja, pač tako je. Izhajate, tako je. Tako je. Ampak niste pa zaradi teh treh ne, zapustili filozofije, ne? Ne. Jaz sem poslušal njihova predavanja, čeprav nisem bil več opisan na filozofiji. Ne? In potem, kako ste prestopili na psihologijo? Na psihologijo sem opisal sporedno. Aha, sporedno, ja. Psihologijo sem potem zares študiral. Filozofijo pa sem nekak pustil. Ne? Dobro, povejte mi potem, kdo vas je pa razočaral, tako da ste zapustili filozofijo. Ker takrat ti tri gospodje še niso prestopili tamo. Ne, niti se ne spomnim več teh imen, ampak tam je bilo en cel kup nekih aparatčikov, tako in drugače usmerjenih v to. V bistvu sem neko nadgradno onega gimnazijskega, kaj smo že imeli, samoupravljanje s temi marksizma in to mi ni bilo užitno. Ne? Ja, pa potem ste rekel, ste se kaj naučili na filozofski fakulteti? Na filozofski fakulteti? Ja, ja seveda. Ogromno. Ne? Na psihologiji sem se naučil veliko, pa tudi na filozofiji sem se naučil precej stvari. Ne? Kaj ste pa specializirali v psihologiji? Predpostavljam, da ste nekaj specializirali, ne? Ma jaz sem specializiral nisem. Ne? Jaz sem bil najprej tako dost klinično usmerjen. Diplomo sem delal na nekih nevroloških osnovah skizofrenije. Potem pa pravzaprav neka taka, takrat ni bilo služb na tem področju, imel sem enega profesorja, vi ga poznate, to je bil Miro Kline, ki me je usmeril v marketing, tako da sem potem magisterij in doktorat delal pravzaprav na tem področju, bolj marketing, psihologija potrošnika. V bistvu sem bil pa
ves čas tako dost kvantitativno usmerjen, tako da tam pravzaprav predaval sem pa statistiko. Ne? Odkud pa ste sicer vi, lokacijsko? Jaz sem Ljubljančan. A ja, ker zdaj vas ne mojem, tako po dialektu vas ne mojem. Ne, sem Ljubljančan. Sem rojen v Postojni, ampak to je neka nesreča, ki je bilo veliko snega takrat, pa mi niso mogli v Ljubljano pripeljati. Pa ima, kako rekoš, tudi filozofije oziroma psihologije, kakšne zgodovinske korenine pri vas? Ne. Ne? Ne, ne. To je shodil na Šubičevo gimnazijo, tista je bila tako izjemno humanistično usmerjena. Vsi, ki bi šli na kakšno tehniko od tam, so bili že tako kot nek nižji rang obravnavan in tako je do tega prišlo. Ne. Ta, tam je zelo ta kultura, no, v bistvu ta humanistični, družboslovni vidik. Uh-huh. Pa vam zdaj, če malo preskočim se naprej za hipno, vam zdaj pri tem vašem drugem delu posla, ne, pri financah, vam koristi psihologija? Ja, izjemno. Zdaj, če vam koristi, izjemno. Kako vam koristi? Izjemno. Recimo, finančni trgi so 3/4 psihologije. Ne. V bistvu cela ekonomija je neke vrste psihologija, ki se ukvarja pravzaprav z denarjem, pa kako se ta denar giblje, pa zakaj se ta denar giblje. Ne. Čakaj, jaz mislim, nisem ne ekonomist, ne psiholog, ampak to mi povedete, kako je to možno, da so finančni trgi 3/4 sestavljeni iz psihologije? To pa zdaj je prvo prvi slišim, no. To pa prebral še tega nisem. Ja, gledajte, na finančnih trgih, če gledate, kako se gibljajo, ne, se gibljajo popolnoma neracionalno. Slovenski trg je bil 2 leti nazaj vreden samo 20% tistega, kar je bil vreden še 3 leta prej. Ne. To nima osnove niti v ekonomiji, niti v nekem fundamentalnem stanju podjetij, ampak ima osnovo v teh dveh osnovnih dejavnikih, ki gibljajo finančni trg. Ne. To sta pa, kot pravijo, pohlep in strah. Ne. In to je to. Aha, in tukaj zdaj vstopimo na polje psihologije. Ko znaš približno oceniti, kdaj bo, ne moreš oceniti. Ko znaš oceniti, kdaj je prevladal pohlep, ne, pomeni, da je treba prodati. Ne. Ko znaš oceni, kdaj je prevladala panika, kdaj je prevladal strah, pomeni, da je čas za nakup. Ne. To se pravi, 3/4 dogajanj na finančni trgi se da dešifrira s pomočjo znanj psihologije. To ni zdaj znanstvena ocena, ampak večino. Večina, ja. Večina. Ampak, a se dela kdaj vi kot psiholog? Ne, jaz sem delal kot tržni raziskovalec in kot pravzaprav predavatelj na oddelku za psihologijo filozofske fakultete, ampak to ni nek tak hardcore psihološki poklic. Ne. Kaj pa se je pa potegnilo potem v recimo ta marketing? Ker ste rekel, vse kaj... Prav, marketing je bila čist taka, pravzaprav takrat neka poklicna izbira, ko se temu reče, eksistencialna izbira. Ne. Takrat je bilo treba preživeti mlado familijo, ne. V nekih drugih, bolj takih vedah ni bilo denarja. Tu pa se je dalo neke sposobnosti uveljaviti, takrat dost na hitro. Ne? Ja, mislim, ne večina, bom rekel, zelo veliko, ne, mojih znancov, ki so delali v marketingu, za tistimi, ki so prvi stopili v marketing, na svet marketinga je strahovito obogatelo takrat. Ne? No, strahovito, ne vem, če kdo obogatelo. Ne, v primerjavi, ja, no, strahovito, ja, pač za slovenske razmere. Z nečem, ja. Ja. A ste bili vi med njimi? Ne. Zdaj, predstavljeni Mira Klineta, ne? On je nekaj časa bil, ne? Pa potem je imel nekaj poslovnih neuspehov, ne? Ja. Ne? Ampak on je bil nekje na meji. Ne? Ja, veste kaj, ja. Gledajte, to poznam, več denarja je bilo takrat v oglaševanju, ne? Mi smo bili v tržnem raziskovanju. Tega je bilo mogoče manj, mogoče ampak to strahovito ni nihče obogatel, strahovito so obogatele pa lune naslednje generacije v financah, pa v menedžerskih prevzemih. Razumem, ampak jaz prej, ko sem govoril o marketingu, ja, sem imel v misli tudi oglaševanje. No? Ja, ampak ja. Šlo je ljudem zelo dobro, no, sigurno. Nam je šlo pa mogoče malo manj, ker smo bili na nekem segmentu marketinga, ki je bil manj lukrativen. V tržnem raziskovanju? Tržno raziskovanje. Ampak ste pa sodelovali pri ustanovitvi 2 agencij, ne, za tržne raziskovanje. Tako, jaz sem bil soustanovitelj firme Gral Marketing, ki je bila dolg časa vodilna tržno raziskovalna firma v Sloveniji. In ko je potem kupil avstrijski GFK, ta firma se zdaj na našem trgu pojavila kot GFK Slovenija in pa tega inštituta za raziskovanje medijev Mediana, kjer sem bil tudi eden od 5 soustanoviteljev. Zakaj ste pa, mislim, predvidela, da ste oba, ste izstopili iz lastništva ali kako, ne? Če sem prav razumel. Ja,
Glede Graal marketinga je bila takrat priložnost, ko je GFK iskal vstop na ta trg. Glede Mediane pa je bila pač, bi rekel, neka razhajanja med družbeniki, pa je potem se dogovorila direktorica, to vse poznate, Janja Božič, zadeva odkupi in pelje naprej. In jo tudi uspešno pelje naprej. Ne? Bolj mi je poznala dejavnost Medijane kot pogledala, ampak v Edu seveda temu takoj poglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požarje pot. Pogovarjamo se z gospodom Blažem Vodopivcem. Kam vas je pa potem zanesla pot? V finance, ne? Tako je. Tako je. Leta, mislim, da 93-94 sem prav tako po nekem čudnem naključju pristal v borzni hiši Nika kot analitik. Sem v bistvu že prej, tam že v 80-ih letih, dosti tako intelektualno angažiran v tej smeri, zakaj gre socializem v kne, pa zakaj kapitalizem tako uspešen. Pač takrat zaključek je bil, mi smo že imeli neke zametke tržnega gospodarstva, ne, imeli smo nek trg proizvodov, imeli smo nek trg kadrov, kakor tok, ne. Nismo pa imeli kapitalskega trga. Ne. In takrat je bila pač ta ideja, da bo kapitalski trg tisti, ki bo Slovenijo potegnil iz te socialistične stagnacije na pot nekega modernega gospodarstva. Ne. Pa vi se zdaj tam, ko ste nastopali kot analitik, ste nastopali spet kot psiholog, kako? Ne, ne. Ne. Kot finančni analitik. Uvedam, ampak nismo prej jedna čovekla o tem, da ste vmes postali finančni analitik, pa me zanima, kdaj ste pa postali finančni analitik? To sem postal recimo spotoma. Spotoma? Spotoma. Kaj po mojem, študiraš te finance, ekonomijo in tako? Tako. Koliko časa pa ste bili v Niki? Pa moram reči, morate vedeti, da to ni tako zadeva, ne? Ni tako redka zadeva. Velike mednarodne, ameriške investicijske banke so polne ljudi, ki niso niti ekonomisti, niti nimajo MBA, niti nimajo recimo matematične izobrazbe, ampak prihajajo iz zgodovine, družboslovja, kakorkoli, ne. Išče se nek širok pogled na zadeve, ker je ekonomija kompleksna stvar. Ne. Ampak se pravi, zdaj, ko gledam lajično na to, ne, recimo, ko pogledam v Wall Street, ne, ja. Tam na Wall Streetu ne delajo samo finančniki borznika, ampak tudi ljudje iz poklicov, ki so nekaj zgodovinarjev, psihologov in tako dalje. Tam delajo finančniki, aha, katerih osnovna izobrazba je doktorat iz zgodovine, iz politologije, iz vsega sorte. Ne. Iz naravoslovnih ved, iz tehničnih ved. Kaj pa motivira te ljudi z temi družboslovnimi znanjem, oziroma z naravoslovnim znanjem, da grejo potem v finančni svet? Denar ali je to? Motivira jih denar, pa motivira jih neka želja za akcijo. Ne. Veste, v tem svetu se stvari dogajajo bistveno hitreje kot v kateremkoli drugem poklicu. Dobro, če izuzamemo neke high-tech start-upe, ne. Tam je tudi dogajanje zelo zgoščeno. Pa tudi analitikom se stvari hitro dogajajo, ne samo boznikom. Analitik je pač prva stopnica v teh firmah. Ne. In potem nihče ni dolgo analitik. Ne. Ali napreduje v nek tak deal-making posel, ali pa se mu zahvalijo. Ne. Razen neki izjeme, neki vrhunskih analitikov je tudi. Sveto, bili ste v Niki, ne? Ja. Znana borzno posrednička hiša takrat, ne? Ja, finančna hiša. Takrat je bila, ja? Pojem, ja. Pojem, ja. Kaj se je zgodilo za Niko? Pa Nika je... Zdaj, že lep čas je v Niki nad še sliš, ne? Ampak že nekaj let, ne? Ja, Nika je... Mislim, ne rad komentiram, no, države svojih bivših delodajalcev, ampak tam je naredila nekih velikih poslovnih napak, no, bi rekel. Ampak ni se pa to tako končalo, kot se je končal recimo sistem Dadasa, ne? To pa ne, ne? Ne. Ne tako v drastičnem smislu, ne? Ne tako drastično, ampak bili so tudi neki elementi tega, ne? In kam ste potem odšli? Ali ste odšli tudi zaradi teh elementov? Ja, jaz sem odšel takrat zaradi nekih nesoglasij, ne? Pravzaprav takrat sem bil tudi nekaj časa tako brez službe, ne? Ker sem šel, preden sem iskal kaj drugega. No. Potem pa sem šel v družbo za upravljanje Capinvest, ki je upravljala neke privatizacijske sklade, kot temu rečemo. Nekaj časa so imenovali Kompas, potem so se
preimenovali v KS, kar je kompas umaknil tisto soglasje, da se uporablja njihovo ime. Ampak zdaj ste pa nehali s to vrstno poslovno karijero, da delate za kakšne finančne hiše? Ne, jaz se trenutno ukvarjam z lastnimi naložbami in pravzaprav živim od tega. No. Ob tem, da ste kolumnist, ne? Ampak kolumnist se verjetno da živeti, ne? Kolumnist sem pro bono. Ne? Ampak pro bono. Ampak to se, če bi se pravite, če bi tako rekel na pamet, bi potem rekel, da ste, mislim, se eden, mogoče so najbogatejši kolumnist v državi, ne? Koliko jaz poznam finančno stanje pa vzadje ostalih kolumnistov, ne? Verjetno. Zakaj pa pišete pro bono kolumne? Sem nelojalna konkurenca, sem pravzaprav. To res, ja, to pa je zrak. Pišem iz neke jeze nad stanjem v Sloveniji. Z neke jeze nad to gosto zahojenostjo levičarstko, ki nas obvladuje na vsakem vogalu. Da bo se do tega, če pridem pa naslednjem vprašanju, ampak to mi še povejte, če ni skrivnost, pa je skrivnost, s kolikšnim premoženjem pa recimo upravljate? To je skrivnost. To je skrivnost? Ja. Pa to upravljate samo svoje premoženje, ali tudi premoženje koga drugega, ali tretjega, ali kako? Tudi koga drugega, ampak ne v tem tržnem smislu, ne. Uh-huh. Na osnovi nekih dolgoročnih znanstv in zaupanja. Zdaj, ker ste psiholog pa finančni, da vas vprašam, kam se pa splača recimo zdaj, ko situacija je precej napeta na finančnih trgih, kam se recimo zdaj splača vlagati? Kam zdaj vi vlagate? Ja, teh nasvetov ne dajem. To ne dajete? Ne. Kaj, ker šparjate za sebe ali kako? Ne, ker vedno na koncu spade tako, da si ti kriv za izgubo, ki jo je nekdo drug naredil. Ja, zumem, ja. Čeprav si mu dal vse kaveate, ne svetujem ti, sam povem se ti, kaj bi jaz zdaj naredil, ampak potem, ko pride do izgube, imamo ljudje to navado, da je vedno kriv nekdo drug. Ne? Tako kot Grki, ne. Tako si nekdo drug kriv za njihov nesreč. To je tako balkanski sindrom. Ampak vidim, da se kaj spretno pogajajo. Ne? Ja. Tako se mi zdi za teh prvih. Grki? Ja, ne. Cipras, recimo, po zmagi. Ne? Grki, mislim, da bodo razočarani. Bodo razočarani? Ja. Dobro, se tudi okoli tega še nekaj vprašal. Ampak povedite mi vsej, katere branže se splača, oziroma katera področja se splača zdaj vlagati, no? Ne vem, pa tudi, če bi vedel, ne bi povedal. Kaj pa nepremičnine? Nepremičnine lahko trenutno kupite v Sloveniji za zelo dobro ceno. To je po mojem lahko dobra naložba. In je to dobra naložba? Ja. Zdaj, ni pa ne tvegana, ne. Ja. Paste, da mi ne bo kakšen, ker Slovenija je skozi na nekem robu. Ne. A veste, koliko so vredne nepremičnine v Novi vasi pri Kočevju? Ne vem. Nič. Ne vem. Nič je, neki so vredne, verjetno. Ne, nič nisem. Po mojem so, neto so vredne manj kot nič. Mm-hmm. Ko imate nek strošek z njimi davke in tako naprej. To stanovanje v Kočevju ni vedno nič, kako hočete povedati. Novi vasi pri Kočevju. Novi vasi pri Kočevju, ja. No, ne poznam te hiša, lokacije, tako da hiša. Verjetno. No, pa zdaj, ko je bilo in tole... In isto se lahko zgodi Ljubljani. Ne? Aha, isto. In Portorožu, tam, kjer so najvišje cene. Portorožu malo težje, ampak... V Ljubljani pa, kljub temu, da je prestolnica. V Ljubljani pa se lahko zadeva zlomi v to smer, da se bomo tu z praznimi nepremičninami obmetavali. Ne? Mm-hmm. No, ni verjeten scenarij, je pa možen. Zdaj, ker je bilo tole svetovno prvenstvo v rokometu v Katarju, ne? Sem mimo gledal jel informacijo, da Katarci veliko vlagajo v nepremičnine v Zahodnji Evropi. Ne? Da je 90% Champs-Élysées že njihovega. Ne? Ja. Tam pa so tovarne naložbe, kako? Recimo v Parizu. Stanovanje ja, v Parizu. Zdaj, jaz tega ne vem. Ne? Ampak vsekakor te metropole imajo nek dolgoročen ta magnetno privlačnost in tam se je manj zabati za prihodnost. Ne? Mm-hmm. Ampak tudi ta, recimo, gledajte, v zadnjih dveh letih, ki je ta nek valovi turistov, ne, ki se zdaj valijo v Ljubljano, ne? Kljub recimo prihodov pa številnih turistov in tako dalje, kljub temu se lahko zgodi zlom stanovanjskega trga, oziroma nepremičninskega trga. V Ljubljani se ocenjuje, da je četrtina do tretjina pisarniških prostorov praznih. Ne? To je pa res, ja. Cena najema pisarniških prostorov je pa res strahovito padla. Ja. Tako. In cena nakupa. Ne? Uh-huh. In zdaj, če bomo mi šli v neko smer, ko bomo uspeli biznis oživeti, bo to, kar ste danes naredili, dobra naložba. Ne? Uh-huh. Če pa ne bomo, ne? Če bo naslednja koalicija
Desus pa Združena levica. Ne? Imamo imeli tako koalicijo 4-8 let. Ampak zanimivo, ne, da v vladi, da lahko v nekih težavah Zahodne Evrope znotraj Evropske unije, ne, ena posamezna vlada oziroma vladna koalicija tako drastično vpliva, ne, na spremembo življenja. Ne. Ja, lahko. To je pa zelo nenavadno. Ne, recimo, ne. V Veliki Britaniji to vpliva, praktično ne. Ni možno. Ne, ne glede na zmagajo laboristi, zmagajo konzervativci. Ja, ne. Ker tam so si zelo podobni. Ne. Ni nekih takih ekstremnih odklonov. Ne. Več pa, da nimajo pokojenske stranke, ne? Koliko imamo mi, ne? Ja, Desus, recimo. Pa tudi ni nevarnosti, da bi neka res taka skrajna levica prišla na oblast, ne? Pa to mi še povejte... Veste, v takih časih živimo, ko je kapital izjemno mobilen, ne? Kapital vam dela delovna mesta, ne? Se vam jih ne dela vlada, ne? To mi še povejte, rekli ste prej, da pišete kolumne z jezo, ne? Z malce jeza, če se prav razumem. Pa to sicer ni dobro, ne? Za avtorja, da piše z jezo, ne? Mogoče za tekst ni dobro, za avtorja je dobro. Za avtorja je dobro. Ne rabi biti psihiatrov, ne? Dobro, vi ste itak, ne? Pol psihiatra, ne? Pa to je tako, kako pa ste prišli do ideje, da boste pisali kolumne? Kaj so vas kolegi na financah? Jaz sem pisal finančne kolumne že tam v drugi polovici 90-ih let. Tega se pa jaz spomnim, ja. V delu sem imel približno vsake 14 dni, 3 tedne eno finančno kolumno. V podobnem stilu, ne, pač, dajmo že konc koncov nekaj s temi socialističnimi marnjami, pojmo v kapitalizem, naredimo privatizacijo in tako naprej, sprostimo trg dela. Ampak potem je, v bistvu nehal sem takrat, ko je Laško prevzelo delo, no, sem rekel, za interno glasilo pivovarne Laško, pa res ne bom pisal, ne. Pa sem nehal, ja. Pa še zdaj, ne, so lastniki Laščani, ne? Pa še zdaj so lastniki. Še zdaj so lastniki Laščani, ja. Zdaj, bi bistvo za finance, ne? Tako finance je. Pa nima tega problema, da bi ga lahko ocenili kot interno glasilo kogakoli, ne? Ne, mislim, da ne. Evropska služniška hiša, ne? Ja, Bonje. Pomaga imeti tujega lastnika, ne, jaz mislim, v pa tej situaciji. Pomaga to, recimo, slovenskemu mediju, da ima tujega lastnika? To bi morali tam vprašati direktorja pa urednico, ampak jaz ocenjujem, da pomaga. Ne, ampak vas kot poznavalca, recimo. Čeprav, ja. Mislim, da imajo vsi naši mediji težavo, ker so pod vplivom politike, ker so njihovi največji oglaševalci državna podjetja. Ne. In vedno lahko neka oseba X pokliče pa reče, poslušaj, zdaj pa se zresni, če ne bo več oglasov od Telekoma ali pa od Triglava, ne vem koga. Ne. Ampak trg je tako majhen, ne, v Sloveniji, ja. Da praktično je skoraj, da vam povem, no, kot poznavalec medijskega trga, vam povem, da je pravzaprav težko, ne, katerem okolj mediju, ne, recimo zlasti časopisom uspet, ne, samo za prodajo. Ne, ja, sigurno. Ne, recimo govorijo tudi o financah, ki imajo pravzaprav zelo nizko naklado, ne, ja. Ker niso časopis splošnega tipa, kar ja. Je logično, ampak in so dejansko zelo, zelo si vezan na ta oglaševalske ja. Prihodke. Ne. Ja. Ne, ampak, a mislite, da recimo korporacije v tujini ne pritiskajo na medije? Z oglaševanjem. Ne, ampak je... A je to pri nas, kako bi to... Tam je kljub samo večja svoboda, ker je veliko korporacij. Ne. Pri nas imaš pa pravzaprav eno kliko, ki lahko katerakoli od teh velikih oglaševalcev instrumentalizira za to, da bo pritisnila na neke medijske vsebine. Ne. To je po mojem razlika. Ne. Tam, če ti Apple ne bo več oglaševal, bo pa Walmart ali kdorkoli. Ne. Pa mislim, da se pa nas to tudi dejansko tako praktično dogaja, kot je zdaj pravite? Pripričan sem, da se to dogaja, ali zdaj ali se še vedno dogaja, pa ne vem. Ne. Sigurno, ampak vi poznate zgodb, teh je relativno insajderskih, dobro informiranih polno, kako se je to dogaja, ne. Preko znanih PR firm in odvetniških pisarn in vsega tega. Pa ste zdaj, ker ste spet na nek način prišli, ne, na to medijsko sceno, ne, potem, ko ste ja. Pa nehali pisati, kako pravite, za interno glasilo, ne. Ja. Pivovarne Laško, ste vedeli pravzaprav, na kakšno sceno prihajate, ali ste to šele zdaj nekako občutili? Ne, jaz sem prav zato se... Angažil. Poskusil zmeniti za financami, ki se mi zdela še najbolj taka res neodvisna hiša, no. Zapravo, želeli ste imeti nekje nek medijski prostor, da bi pač te stvari malo z jezo, kot ste rekli, povedali. Tako, to mi veliko pomeni. To mi veliko pomeni. Ja. Zdaj, v eni od svojih kolumn ste pisali o tem medijskem prostoru, ne, tam pač o novinarjih, ne, ja. Za hišah, založniških in tako dalje. Ja. Tam se
pojavila tista beseda piškotek. Ne? Ja. Ne? Češ, pač del slovenskih novinarjev dobiva piškotke, mislim, da so strani levice, ne? Če tako rečem, ne? In temu primerno potem tudi funkcionira v novinarskem smislu. Ne? Ja. Kako pa ste prišli, bom rekel, ideje, do ideje za takšno kolumno oziroma za ta izraz piškotek? Ja, piškotek je, kaj pa vem, to dejansko izhaja iz tega, kar smo se z našim hišnim ljubljenčkom ukvarjali. Ne? Potem, najprej sem je bila beseda priboljšek, kot se tam uporablja. Ne? Pa se mi zdelo, da je priboljšek malo preveč tako profano, pa se mi zdelo piškotek boljša zadeva. In zdaj vidim, po teh družbenih omrežjih se je kar pojela ta vaša sintagma, ne? To je kar nekako ponarodel, ja. Ne vem zakaj. Moram reči, da na tisto kolumno nisem posebej ponosen, mislim, da že kakšno bolj pametno napisal, no, ampak ta je pa res postala nek tak viralni hit, kot se temu reče. Ker je zanimivo, ne, tudi jaz recimo opažam, da so zelo brani, ne, članki o novinarjih, ne? Se pravi, o slovenskem žurnalizmu, ne? Kaj je po svoje sicer nenavadno, to je veliko drugih stvari. Ne? Zakaj mislite, da je temu tako? Ne vem. Brani so tako eno, tako poznate medijsko sceno boljš kot jaz. Ampak točno vidim po komentarjih, po lajkih, če napišem, da je, ne vem, če bi napisal, da je Kučan kratkonogi lažnivec, ne, bi imel takoj wow. Ne? Če pa napišem neko analitično kolumno, pa ti prebere 30 ljudi. Ne. Pa se vam to zdi, kako je normalna situacija, je to šizofrena situacija? Je pa odraz tega, kar se pa nas dogaja, zagotovo. Težko ocenim, da je to samo specifično za Slovenijo. Ne. Se vemo, kakšni so večinski mediji posotni. V bistvu te bolj resni mediji imajo izjemno omejen doseg. Ne. No, ampak pred nekaj meseci tukaj se je v Denis Kuliš, se vedno ga poznate, ne? Ne. Znan hrvaški novinar, ne? Ne, ja. Ja, pač pisal za celo vrsto teh revij, bivših jugoslovanskih, tako dalje. In on je pač njegova ocena, prav, da so bili vsi ti jugoslovanski mediji v Sloveniji, od Slovenije do Makedonije, mainstream vedno samo potem, da so ščitili vladajočo elito, ne? To je bil pač edini mainstream, ki so ga imeli ti mediji, ne? A je pa nas še vedno tako? Če znamemo, recimo, Delo, Dnevnik, Večer in tako dalje. Jaz mislim, da glavni problem te slovenske medijske scene je ta levičarski refleks vseh, ampak velike večine udeležencev. No. Kot veste, smo izjeme zelo redke. Tako da, mislim, res me načrtno... Nisem psiholog, se počujem, da malo skačemo besedo. Kaj to je, no povedite mi z vidika vaše stavke, kaj je to levičarski refleks pri novinarjih? Pa to je, da v bistvu vedno štarteš na neke take enostavne rešitve, kako bo država rešila vse probleme, kako bo dala revni, kako bo vzela bogat in pa bo vsem lepo. Ne? Recimo, to je ta osnovna ideja, ki vsakega pubertetnika zagrabi, ko začne malo abstraktno razmišljati o svetu. Ne? Ampak potem bi rekel, v tem nekem liberalnem kapitalističnem svetu večina ljudi spozna, da življenje ni tako, ne, da ljudi vse žene neka egoistična motivacija pa pohlep, pa da je pač neki tržni mehanizmi to najboljše regulirajo naše odnose. Ne. In kaj to zdaj, ta slovenska novinarska srednja pa tega ni pa tega prepoznala, ne more, kljub letom? Ne more prerast razumeti, ali kaj nema, je to intelektualno, prezahtevno, ali je bilo pa tok pripogojevano, tok selekcionirano, da iz tega ne seže. Ker imaš, res mislim, imaš izjemno dobro pišoče in inteligentne novinarje, ampak preberite vsega, so krivi Američani, kapitalisti, neoliberalci in tako naprej. Ne? Če so v Afriki lačni, so tega krivi Američani. Ne? No, ta neoliberalizem je pa zdaj sploh postal psovka, ne? Ja. V večini medijev, ne? Tako. In prvič, jaz ne vem, kaj to pomeni. Pravi, tudi večina tistih, ki to uporabljajo, ne ve, kaj pomeni, ampak je nekaj tazga, ki nam jemlje socialistični raj. Ne? To je v osnovi tega refleksa. Pa, a mislite, samo še eno vprašanje v zvezi z novinarstvom, a mislite, da je to posledica tega, da se ta celoten, to novinarsko področje se je znašlo neke vrste pauperizacije? Ne? Večina medijskih hiš je v minusu, ne? V rdečih številkah. Ne? Novinarji tam, kako bi rekel, na pol životarijo z nekih 1600-1800 evrov bruto plače in tako dalje. Ne?
to se je zdaj naenkrat zgodilo, ne? Odpuščene so na vidiku, ne? A je to mogoče sprožilo ta levičarski refleks, ali je to, kako bi rekel, bolj politično prilagojena, politično pogojena zadeva? To bi težko ocenil, ne? S tem, da ta zadeva, ki ste omenili, je po mojem resen družbeni problem, ne? Ker neki finančno neodvisni mediji, ki lahko kreirajo neko lastno politiko javne besede, ne, so po mojem ključni za prihodnost družbe in glede na to, da se te veliki mediji po celem svetu razsuvajo pod vplivom te fragmentacije novih tehnologij, to je pa res en problem, ki ne vemo, kakšne dolgoročne posledice bo imel. Ne. Ja. Žal, moram prekiniti, ja. Kaj na oglas, ampak tudi New York Times je imel, ne, 9 milijonov dolarjev izgube v danskem letu. Ja. Ne. Ja. Vedno, se vedno ima temu takoj po oglasih. Spoštovane gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj, bodajo požave pod, pogovarjamo se z gospodom Blažem Vodopilcem. V mediji sva govorila, sem eno stvar še vprašam, v tistej znameniti kolumni o teh piškotkih, ne, novinarskih, ste z imeni in priimki omenili, mislim, Igorja Iberganta, pa Tanjo Starič. Ne. Zdaj, iz lastnih izkušenj vam povem, da to pomeni, da nikoli ne boste gost Odmevov, dokler bo tam voditelj Odmevov Igor Berganta televiziji, nikoli ne boste gost na nacionalnem radiju, dokler bo tam Tanja Starič, odgovorna urednica. To verjetno veste, ne? Pa veste, da nijem posebne želje, da bi bil želje. Prav po gostu na televiziji, ne? Tako da mi to čisto ustreza. Dobro, tukaj ste, ne? Ja. Ja. Tukaj sem. Tukaj ste. Poglejte, privatizacija. Vi ste podpisnik peticije za privatizacijo, ne? Tako to je peticija tudi proti peticiji proti privatizaciji, ne? Tako je. Ampak tam ste vidim eden od prvih podpisnikov, ne? Tako a ste je. Tudi od organizatorjev te peticije ali ste samo podpisnik? Ne, organizatorji so bili drugi. Mislim, zdaj nekako je prišlo tako v javnosti, da se tudi meni pripisuje neke zasluge, ki bi si jih z veseljem prilastil, ampak ne bi bilo fair, ne? To so naredili točno ta združenja, civilno družbena združenja mladih, ki so spodaj podpisana, tam je zadeva se pojavila. En pomemben moderator tega je bil gospod Tomaž Štih, ki mogoče je tudi že kaj govorili z njim s tem v zvezi, ampak to je v bistvu okolje, kjer je to nastalo. Nastala je pa po mojem tak en izjemno profesionalno peljan in organiziran projekt. No. Da, zdaj, zdaj tukaj ste nekje, ne, skupaj, ne, po teh podpisih, ne? Ja. Tisoč gor, tisoč dol, ne? Kaj, to tudi gre tudi za zmago zdaj, ali kako? Teh podpisnikov, ja, ene peticije in podpisnikov druge peticije. Moram reči, da enkrat sem bil na sestanku teh mladih, njim gre precej za to, ne? Čeprav meni se zdi to čist brez veze, ne? Prvič je ona začela bistveno prej, ja, drugič pa gre za... Oni imajo tudi medij za sabo, ne? Gre za kvaliteto, ne? Če pogledate ljudi, ki so na desni strani te peticije navedeni, ne? To bi bila odlična slovenska vlada, ne? Medtem kot tisto, kar je tam podpisano, pa ne vem, če bi... Aha, to spod, iz vaše peticije bi se dal sestaviti, oziroma iz vaših podpisnikov bi se dal sestaviti odlično vlado, ali kako? Tako. Pogledajte ljudi, ki so na desni strani... Zakaj pa na desni? Te peticije. Tam so... Ne mislim, te, ja. Tam so mnenja tistih, ki niso samo aha, podpisali, se prav, razumem, ampak razumem, ja. So dodali še neko pojasnilo, ne, zakaj so podpisali, ker so se izpostavili. Nekaj teh na desni je bilo že minister, ne, Žiga Turk pa Janez Šušteš, ja, no. Ne. Ampak tam imate tudi recimo gospoda Krapoviča, gospoda Batagelja, gospoda Markota Simonitija, gospoda Ljubota Sirca, tam so res... A je to, je to osnova? Ste vi podpisniki osnova za neko novo, ne vem, govori se desno liberalno stranko? Ne da bi jaz vedel, no. Čeprav upam, da bo ta neka taka stranka se pojavila, ker mislim, da jo slovenski politični prostor nujno rabi. A se bomo privatizirali ali se ne bomo privatizirali, zdaj vi, kaj ste podpisali peticijo za privatizacijo? A se to res vse lomi samo na vprašanju prodaje Telekoma? Telekom je sigurno ključen. Ne. Kaj si? Telekom je, če vidite, jaz sem bil zdaj dvakrat na televiziji kot podpornik peticije. Enkrat je bil na nasprotni strani gospod Rus zares, enkrat je bil gospod Biščak zares, ne. Pravi, očitno gospod Golobič angažiral svoje čete, da se privatizacijo Telekoma ostavi. Ne. Ker Telekom je res tist, ki je najbolj izpostavljen glede napajanja nekih lobijev iz ozadja. Ne. Preko cele vrste pogod. Mi smo že tam v začetku let, tam malo po letu 2000, imeli neko primerjalno analizo finančno Telekoma in Simobila. Takrat je mobilni trg še zelo rastel. Smo ugotovili, da
da mobitel, ki bo takrat samostojen, za pridobiti enega naročnika in eno enoto prihodkov, rabi dvakrat več investicij kot Simobil. Ves ta denar se je nekje razpršil. Ne? Uh-huh. Imam čudo, da je to tako, da je tudi te nekako zreka simbolna prelomnica, ne, v tej privatizaciji. Ja, simbolna in realna. Jaz mislim, da če enkrat s tem upravimo, se bo in medijski prostor in politični prostor bistveno očistil. Bo lepši, prijaznejši, manj klanovski, bolj programski. Če se poda Telekom? Če se proda večina državnega premoženja, nisem Telekom, ne. Zadnje je tudi energetika, kot vsi vemo. Mislim, ampak gledaj, energetika se očitno ne bo prodajala, ne? Ja, pa bi se morala. Pa bi se morala. Ampak to mi povete, zakaj mislite, da se bo programsko očistil medijski prostor s prodajo Telekoma in podobnih podjetij? A veste, kjer države imajo najslabšo politiko? Države, ki imajo naravne vire. Ne? Tam politika ni okrog nekih programov pa idej, ampak je okrog nekih klanov, ki se puljo za tiste prihodke. Ne? Tipično, kakšna Nigerija ali kaj tazga. Ne? A pa Katar, recimo, ne? Zdaj, kaj no, tam imajo diktaturo. Tam, pa milijarde, ne? Tam ni problem. Ampak tam, kjer se probajo neko demokracijo špilati, je ta demokracija gnila. Ne? In pri nas je ta naravni vir, ki kvari politiko, so državna podjetja. Ne? Ali tu se pa, ko ta državna podjetja ne bi bila več, ko bila privatizirana, ne bi bila več vlasti politike, in ta politika pa nas izgubila, ne, po mojem, na tej ostrini, ne, na tem hudem spopadu med seboj. Tako. Ne? Prvič bi izgubila na ostrini, drugič pa bi pridobila, po mojem, na neki, ne rečem osebni poštenosti, ampak vsaj na programski poštenosti. V bistvu bi se spopadali, kaj se na programskem nivoju nekaj dogaja, ampak potem pa ugotoviš, da se pravzaprav bistvene stvari dogajajo po nekih omrežjih v ozadju, ki grejo čez vse. Zdaj, če pogledate gospoda Rotnika, on je bil, ne vem, je bil SLS, pa SD, pa povsod, ne. Se ni važen. Ne. Sam, da se zbira podpora. A bi po vašem mnenju tudi zgilna potem ta, kako bi rekel, ideološka vprašanja ali kako? Mislim, eno B, druga svetovna vojna. Mislim, da ne bi toliko zginila, ne bi bila pa toliko ekskluzivistična. Ne. Mislim, da bi se lažje nek skupni dialog najde. Ne. Uh-huh. Prej sta že omenila Grčjo. Ne. A vi ste rekli, ste rekli, kaj se zgodi, če se pa nas zgodi vladna koalicija med Desusom in Združeno levico. Ne. Ja. A mislite, da so pogoji, da pa nas pride do takšne vladne koalicije? Do zmage takšnih strank na volitvah? To je izjemno težko napovedati. Ja. Politika je nek tak skrajno nelinearen, nenapovedljiv proces. Nekdo bi pred enim letom ali pa pred dvemi napovedal, da bo imela stranka Mira Cerarja, ne, koliko 35%, kot jih ima zdaj. Ne. Lahko se zgodi vse sorte. Ne. To je taka dinamika, ko oseba, medij, sporočilo, neke interakcije potegnejo za sabo, lahko ne vem kaj. Lahko se zgodi, ni izključeno. Jaz sem se ni zelo verjetno, ni pa izključeno. Jaz sem se v teh preteklih letih ob spremljanju te politike naučil, da je potrebno v slovenski politiki čisto vse mogoče. Ne? In to v relativno kratkem času. Ja. Vse je mogoče. To, kar se mi zdi, recimo, ne vem, v Nemčiji, pa v Veliki Britaniji, pa to je nemogoče. Ne? Ja. To je sigurno res. Ne? Tam taki preskoki in prelomi niso mogoče. Pri nas pa smo se naučili, da se lahko vse obrne, vse posod. Najbolj me je fasciniral v zadnjem času ta, kako bi rekel, zelo veliko te anti-evropske drže, ne? Iz različnih motivov, ne? Lahko tudi rečemo levičarski, desničarski, ne vem kako, ampak tako, mislim, pred leti, se spomnim, smo narejeli v to Evropo, ne? Zdaj pa se začel pojaviti tako strahoviti odpor, ne, proti Evropi, kada je nekje tlel in ne čakal, zdaj napravite enotaj, da vznikne, ne? Ja, ampak to spet ni lokalna posebnost, ne? To predvsem v teh mladih generacijah, ki jih pravzaprav ta kriza jim je res ukradla prihodnost, ne? Če smo pošteni. Ja, no, preteklem letu jih je šlo 2300 v tojino, ne? Pa ne vemo, kdo je šel, ne? Pa če je šlo 1000 tistih najsposobnejših, je to nacionalna katastrofa, ne? Iz družinskih okvirov vam lahko povem, da sta šli dve hčerki, obe visoko izobraženi. Ja. Jaz vam lahko povem, da se zgrozim, koliko ljudi mi pove, ta je šel, on je šel, otroci se pogovarjajo na faksu, pravzaprav samo o tem, kako priti v tujino, ne, to je... A je to modna muha zdaj, ali je to, kako bi rekel, čist nek objektivn rezultat situacije? Ja, prvič je, gledajte, mi smo tej mladi generaciji v javnem sektorju nimajo več služb, ne. Oni, ki so dobili službe, nekoč bojo tam dovečno, ne. Mladi dobijo zastonj pripravništvo 12 mesecev, potem pa novo, ne. V medijih ni več služb, ne?
v medijih ni več služb, v državnih podjetjih ni šans, da dobijo služb, če nimajo nekih političnih zvez. Ne. Stanovanj lahko dobijo samo na drage kredite, po možnosti v švicarskih frankih. Ne. Medtem ko, a veste, v katerikoli evropski državi, ki je kakor to porajena, v neki taki malo bolj komercijalno zanimivi podpisi, plače, začetne plače, popolno neprimerljive z našim. Zdaj, ker se nam čas, ljudi potegne. Ker se nam čas izteka, a mi lahko recimo v pol minute poveste, kaj se je pravzaprav zgodilo, da smo tako zavozili zadevo? Mislim, da nas je predolgo vodila levica. To je to. To ni odgovor desničara, kako zdaj. Ne. To je odgovor desničara. Psihologa in finančnika, kako ne. To je nekoga, ki se trudi biti nek objektivni analitik ekonomskih razmer. Ne. To je to. To je... Gospod Žiga Turk je naredil neko raziskavo, ko je pokazal rast gospodarstva od, mislim, da od leta 2005 do danes, ali po vstopu v Unijo. In na druge osi je bil pa odstotek, koliko časa so bile na vladi leve in koliko časa desno-sredinske. In to je skoraj linearna zvezda. Dobro, gospod Pijec, najče hvala, da ste prišli v studio. Jaz vam želim še obilo dobrih kolumn, ne? Čas nama je stekel, pa dobe naložbe v tujini. Ne? Če pa ne povesle, kam vlagate, ne? Pa nočete drugim svetovati. Hvala. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnje tedno v bistvem času in ne pozabite, ker je Bojan tudi požar. Hvala.